Le 3 dni po uspešni domači evropski uverturi v sezono proti Širokemu Bregu so Domžalčani krenili v novo sezono Prve lige Telekom Slovenije. Prvi gost v športnem parku Domžale je bilo Krško, ki je v minuli sezoni doseglo 7. mesto. Trener Simon Rožman je v primerjavi s četrtkovo tekmo v udarni enajsterici opravil le eno zamenjavo. Namesto Šamarja Nikolsona je tekmo začel Andraž Kirm, ki je zavzel mesto krilnega napadalca, Lovro Bizjak pa se je preselil v konico napada. Kot pričakovano so rumeni nemudoma prevzeli popolno prevlado na igrišču in že v 5. minuti so prvič ogreli dlani vratarja Marka Zalokarja. Akcijo Darija Melnjaka in Lovra Bizjaka je z močnim strelom zaključil Agim Ibrahimi. V 11. minuti je bilo znova vroče v kazenskem prostoru Krčanov. Po uspešnem prodoru in podaji Matije Široka je strelom poizkušal Adam Gnezda Čerin, a je bil znova na mestu razpoloženi Zalokar. Slabih 120 sekund pozneje se je samostojnim prodorom izkazal Ibrahimi. Strel Makedonca s slovenskim potnim listom je uspešno zaustavil čuvaj mreže zelenih. V 15. minuti je po podaji Kirma preizkusil svoj strel Senjat Ibričić. Izkušeni zvezni igralec je bil nekoliko nenatančen. Akcije so si sledile iz minute v minuto. Melnjak je z leve strani podal pred vrata. Žoga se je od Gnezde Čerina odbila do Bizjaka, ki je streljal proti vratom, a preslabo za Zalokarja. Po pol ure igre je Melnjak poslal predložek pred vrata. Gostje so odbili do Husmanija, ki je močno sprožil, a je bil še enkrat več na mestu Zalokar. Krčani so prvič resneje proti vratom Dejana Miliča pogledali šele v 32. minuti, ko je Milan Ristovski streljal mimo desne vratnice. Nemudoma je sledil odgovor Domžalčanov. Ibričić je z prostega strela nevarno sprožil proti vratom, a se je še enkrat več izkazal Zalokar. Slednji je bil znova na preizkušnji ob naslednji prekinitvi. Neposreden strel Ibričića iz kota je le s težavo odbil izven okvirja svojih vrat. V 38. minuti je Ibrahimi izvajal prosti strel na polovici Krškega. Pred vrati je našel Gabra Dobrovoljca, ki je z glavo streljal previsoko. Tik pred koncem prvega polčasa pa se je žoga vendarle znašla v mreži Krčanov. Po predložku Ibričića s kota je Bizjak meril v polno, a je glavni sodnik Roberto Ponis zadetek razveljavil, saj naj bi predtem Kirm storil prekršek nad Slavkom Brekalom. Kljub izraziti premoči domačinov sta se ekipi na odmor odpravili z začetnim izidom 0:0. Tudi v drugem delu igre se slika na igrišču ni spremenila. Domžalčani so nadaljevali z napadi in v 51. minuti je Ibrahimi streljal mimo gola. 3 minute pozneje je Ibrahimi izvajal kot z desne strani. Na prvi vratnici je do strela z glavo prišel Melnjak, Posavci pa so žogo izbili z golove črte. V 69. minuti pa so domači veliko premoč vendarle uspeli pretvoriti v vodstvo. V gneči pred vrati Krškega je do strela prišel Tonči Mujan, žoga se je po obrambi Zalokarja zaustavila na golovi črti, kjer pa jo je nespretno v svojo mrežo poslal Tomaž Zakrajšek. Avtogol za zasluženo vodstvo dvakratnih slovenskih prvakov. Krčani so bili najnevarnejši v 72. minuti, najprej je strel Sandija Ogrinca v kot odbil vratar Milič, kot je izvajal Ogrinec, na drugi vratnici pa je Brekalo z glavo meril za las mimo leve vratnice. Domžalčanov priložnost gostov ni zmedla in že v naslednji minuti je bil v nevarnem prodoru Širok, ki ga je za obrambo zaustavil Zalokar. V 78. minuti je znova neposredno iz kota zapretil Ibričić. Vratar Zalokar je imel še enkrat več ogromno dela, da je odbil žogo pred golovo črto. V zaključku tekme so Domžalčani znova močneje pritisnili. V 86. minuti je v akciji dveh rezervistov, Mujana in Nikolsona, slednji za las streljal mimo leve vratnice. Le nekaj sekund pozneje je Širok prodrl po sredini igrišča. Na kratko je podal do Mujana, ki je z razdalje neobranljivo meril v spodnji desni kot nemočnega Zalokarja. To je bil prvi gol Hrvata v dresu Domžal, dosegel pa ga je prav proti svojemu bivšemu klubu. Domžale Krško 2:0. 23-letni Dalmatinec je tako postavil končni izid tekme in Domžalčani so na najlepši možni način začeli novo sezono v najmočnejši slovenski ligi. Rumene sedaj čaka pot v Rusijo, kjer se bodo v prvi tekmi drugega kroga kvalifikacij za Evropsko ligo pomerili z UFO. Srečanje bo na stadionu Neftjanik v četrtek ob 16. po slovenskem času. Po povratku iz 3700 km oddaljenega mesta pa rumene čaka prvenstvena preizkušnja proti velenjskemu Rudarju. Knapi bodo v športnem parku Domžale gostovali v nedeljo ob 20:15.